Zdravje je vrednota, žal pa se tega največkrat zavemo šele, ko ga izgubimo. Vrednote v naši družbi niso bile posebej cenjene. Morda ravno zaradi tega tudi zdravstvena politika v preteklosti ni imela posebne teže v okviru notranje političnih tem, česar se v Slovenski ljudski stranki še posebej zavedamo. Vse, kar se dogaja v družbi, tako ali drugače vpliva na zdravstveno stanje prebivalstva. Po našem mnenju je država tista, ki mora vsakemu posamezniku omogočiti uravnotežen osebnostni, ekonomski in socialni razvoj. Zdravstvo v Sloveniji ni najslabše. Vendar pa poudarjamo, da so nekatere spremembe vendarle nujne. Bolnik mora imeti ključno vlogo pri oceni kakovosti storitev, zunanji in notranji strokovni nadzor pa ne smeta biti le mrtva črka na papirju. V Sloveniji je umrljivost za rakom ter zaradi bolezni srca in ožilja tako med ženskami kot med moškimi, pa tudi zaradi poškodb, zaradi nesreč in samomorov, še vedno odločno previsoka. Odgovornost posameznika je premalo poudarjena. Zato v naši stranki podpiramo sprejete usmeritve nacionalnega plana zdravstvenega varstva do leta 2013. Nujno je treba uresničiti oblikovanje boljših preventivnih ukrepov varovanja zdravja, ki morajo temeljiti na analizah stanja in na dejanskih potrebah prebivalcev. Eden od kazalnikov trenutnega stanja v zdravstvu je tudi previsoka maternalna umrljivost, kjer zaostajamo za najuspešnejšimi državami na tem področju. V zdravstvu je po našem mnenju treba predvsem končno vzpostaviti učinkovito zdravstveno mrežo, odpraviti predolge čakalne dobe in s tem zagotoviti enako dostopnost vsem prebivalcem. Podpiramo prizadevanja za zmanjševanje razlik v zdravju, opuščanje zdravju škodljivih vzorcev vedenja, kakovostno življenjsko okolje in bolj kakovostno življenje v starosti. Zato moramo že sedaj vlagati v vzgojo mladih. V Slovenski stranki smo prepričani, da bi se morali ob sedanjem stanju zdravja, pričakovanih trendih staranja prebivalstva, s tem pa tudi povečanja dolgotrajnih obolenj, resno zamisliti in vzpostaviti učinkovit ter ekonomsko sprejemljiv sistem zdravstva. Zavedamo se, da mora zdravje vseh prebivalcev postati prednostna vrednota in ena od najpomembnejših notranje političnih nalog.